Največ, kar lahko naredite za okolje, je, da postanete vegan. Izčrpno poročilo Združenih narodov je namreč živinoreje označilo kot enega izmed največjih okoljskih problemov planeta. Dokazano je, da je zadolžena za 14,5% izpusta toplogrednih plinov, kar je več kot celotnega svetovnega prometa in je tako eden izmed glavnih virov klimatskih sprememb. Z veganstvom pa tudi razmišljamo o naših prijateljih živalih. 2 milijona Slovencev letno pobije 35 milijonov živali, pri čemer gre le za smrti kopenskih živali. Pobitih morskih živali namreč ne štejejo posamečno, statistika označile skupno težo njihovih teles. Ocenjujejo, da vsako leto pobijemo še približno enkrat toliko morskih živali. Mnogo zdravnikov v Sloveniji opozarja na nevarnost veganske prehrane pri otrocih, vendar bi bilo bolj smiselno opozarjati na nevarnosti nepravilne prehrane. Problem namreč ne leži v veganski prehrani, temveč v kakršnikoli prehrani, ki temelji na živilih iz kravjega mleka, mesa, preveč sladkorja in soli ter procesiranih živil na splošno.